Čakali dedka Mraza. Vsej se spodobi, da dedek Mraz tudi malo zamudi, kaj ne? Potem je tista napetost toliko večja. Ali bo prišel, ali ne bo prišel. Ne, zdaj sem tukaj. Saj ne vem, ali naj rečem, ali dobro jutro, ali naj rečem, dober dan, ali kar dober večer. Zakaj tako? Ker sem celi dan že tako zunaj. Zjutraj začnem pozdravljati otroke z dobro jutro, potem dober dan, in potlej naenkrat padne tema in potem je pa že kar dober večer. Dober večer, moj majhni prijatelj. Dober večer, mamice in očki. Kaj pak tudi babice in detki, saj so imeli težko delo, ko so vas zdaj le večkrat pripeljali tam, kjer sem se jaz ustavil. Kaj ne da, je bilo tako.